Pozdravljeni, veseli nas, da ste tukaj. Že dolgo je tega, ko sem stal pri vhodu v Eagle Base v Tuzli, kjer je bila izobešena zastava NATO in opazoval simbol zavezništva. Kompasno vrtnico s 4 smermi. Simbolika je jasna, NATO naj bi usmerjal in varoval v vse smeri. A v tistem trenutku sem začutil dvom. Pred čim nas pravzaprav varuje NATO in koga usmerja? Severnoatlantska zveza NATO je nastala leta 1949 kot obrambna aliansa proti sovjetski grožnji. Ko je leta 1991 Sovjetska zveza razpadla, bi mnogi pričakovali, da se bo NATO razpustil ali vsaj obstal v svoji regiji. Namesto tega se je razširil na vzhod, kljub obljubam Gorbačovu, da se ne bo premaknil niti palca proti vzhodu. To so zahodni voditelji takrat ustno jamčili. Danes NATO vključuje večino nekdanjih varšavskih držav in celo 3 baltske republike, ki mejijo na Rusijo. Rusija to doživlja kot izdajo in grožnjo, kar je v središču današnjih napetosti. Konflikt v Ukrajini ima v ozadju tudi vprašanje širjenja NATO. Zakaj se je NATO razširil in kaj to pomeni? Mnogi analitiki vidijo NATO kot orodje ameriškega imperija v Evropi. Charles de Gaulle je v 60. letih umaknil Francijo iz integriranega NATO poveljstva, ker je želel suverenost. Jasno je videl enačbo. NATO pomeni ameriški vpliv in ameriško orožje na evropskih tleh. Po koncu hladne vojne je bilo ZDA jasno, da bo NATO postal mehanizem za ohranjanje ameriške primarnosti v Evropi. Evropska vojska se nikoli ni razvila, vse se je prelilo v NATO integracijo. Tako ima Washington še vedno glavno besedo glede varnosti Evrope, s tem pa tudi močan politični vpliv. Evropa redko sme ali upa iti proti ZDA v vojaških vprašanjih. Spomnimo se leta 2003 in vojne v Iraku. Nemčija in Francija sta sicer nasprotovali, a ko vojne nista mogli preprečiti, sta vsaj posredno sodelovali. Podobno je bilo pri plinovodu Nord Stream. ZDA so mu nasprotovali že od samega začetka, danes pa je sabotiran in ustavljen. Nemci so bili preprosto tiho. NATO operacije izven člena 5, torej ne obramba, temveč izbrano vpletanje, kažejo, da je NATO instrument za širše cilje. Jugoslavija 1999, brez odobritve Združenih narodov, prva ofenzivna vojna NATO. Afganistan 2001 do 2021. NATO je prvič aktiviral 5. člen v solidarnosti ZDA po 11. septembru in šel v Afganistan v imenu boja proti terorizmu. Končalo se je s sramotnim umikom brez slavja, a 20 let je NATO tam služil kot orodje za izgradnjo države in oblikovanje naroda, tako imenovan nation building. Libija 2011. NATO je izsilil resolucijo Združenih narodov za zaščito civilistov, nato pa jo preoblikoval v spremembo režima. Libija je razpadla, NATO pa je dosegel cilj, odstranitev Gaddafija, ki ni bil po godu globalistom. Na površje so začele prihajati tudi temnejše plati delovanja zahodnih varnostnih struktur. Če se malo vrnemo v preteklost in sicer v čas po koncu hladne vojne. Ena najbolj kontroverznih je bila operacija Gladio, tajna mreža Stay Behind enot, ki jo je NATO skupaj s CIA organiziral po Evropi kot pripravo na morebitno sovjetsko invazijo. Za obstoj te mreže se je javno izvedelo leta 1990, ko je takratni italijanski premier Giulio Andreotti italijanskemu parlamentu predložil dokumente, ki so uradno potrdili obstoj tajnih struktur v Italiji in njihovo povezavo z zahodnimi obveščevalnimi ter vojaškimi omrežji. Kasnejše parlamentarne preiskave v Italiji, Belgiji, Švici in drugih državah so razkrile, da so bile nekatere od teh mrež povezane z ekstremno desnimi skupinami in tako imenovano strategijo napetosti, strategija della tensione, kjer so bombni napadi in teroristična dejanja služili ustvarjanju strahu ter usmerjanju javnega mnenja proti levici. Med najbolj znanimi primeri so bombni napad v Boloniji leta 1980,
pokol na Piazza Fontani 1969 leta in številni drugi incidenti po Evropi, pri katerih so preiskovalci, novinarji in nekdanji obveščevalci opozarjali na povezave med skrajnimi skupinami, tajnimi službami in strukturami povezanimi z NATO. Evropski parlament je leta 1990 celo sprejel resolucijo, v kateri je izrazil zaskrbljenost zaradi obstoja tajnih oboroženih mrež zunaj demokratičnega nadzora. Čeprav neposredna odgovornost NATO kot organizacije nikoli ni bila pravno dokazana, je obstoj Gladija uradno potrjen. Številni dokumenti in pričevanja pa kažejo, da so zahodne sile v imenu boja proti komunizmu podpirale prikrite operacije, manipulacijo javnosti in destabilizacijo družb. Zaradi tega za mnoge NATO ni zgolj obrambna zveza, temveč tudi mreža geopolitičnega vpliva, pripravljena uporabiti tajne operacije, psihološko vojno in posredne oblike terorja za ohranjanje zahodnega reda in ameriške hegemonije v Evropi. Vidimo, da NATO prevzema vlogo globalnega policaja, vendar selektivno, tam, kjer se interesi ujemajo. V Sirijo se na primer niso neposredno vpletli pod oznako NATO, razen posredno preko Turčije. V Iraku leta 2003 NATO formalno ni šel kot celota, ker sta Francija in Nemčija nasprotovali, a ključne članice so kljub temu sodelovale. Kadar soglasja ni, se države skrijejo za koalicijo voljnih, vendar so v resnici to skoraj vedno NATO države. NATO služi tudi kot integrator vojaških industrij. Standardizacija opreme pomeni, da evropske države kupujejo ameriške sisteme, na primer Patriot, F-35. Interoperabilnost je tehnična nujnost, hkrati pa tudi ekonomska taktika. Bogastvo se večinoma preliva v ameriške obrambne gigante. Za globalni nadzor NATO pravno zagotavlja večstransko preobleko enostranskim akcijam. Ko nastopi NATO, se govori o mednarodni skupnosti, ne o ZDA in nekaj prijateljih. To povečuje legitimnost, vsaj v percepciji zahodne javnosti. Za nasprotnike pa je to volčja čreda. Ne branijo, temveč vsiljujejo. Zanimivo je to pogledati z ruske perspektive. Ti trdijo, da NATO obstaja zato, da obkroža in pritiska na Rusijo, kot orodje za preprečevanje vzpona konkurenčnega centra moči v Evraziji. Kitajska to opazuje in opozarja, da se bo NATO razširil še v Azijo, na primer AUKUS, partnerstvo z Japonsko in Južno Korejo. V strateških krogih se že omenja ideja globalnega NATO. To pomeni, da naj bi NATO postal vojaška roka ne le za Severni Atlantik, temveč za širši svet. Morda nekoč tudi Afriko ali Pacifik. Že retorika o vrednotah to nakazuje. NATO se predstavlja kot zavezništvo demokracij, torej kot nasprotje avtoritarnim državam. Na bruseljskem vrhu leta 2021 je bil kitajski izziv prvič izrecno omenjen. To se vklaplja v širšo sliko globalnega nadzora. Vojaški zavezniški blok, ki pokriva polovico sveta in želi še več, da bi zaščitil status quo, tako imenovani liberalni mednarodni red, ki v praksi pomeni ameriško vodstvo. Širitev NATO je Rusijo potisnila v agresivno reakcijo, kar vidimo v Ukrajini. Tam zdaj divja strašna vojna, v kateri je NATO posredno vpleten z dobavo orožja, s pošiljanjem vojaških inštruktorjev in planerjev in deljenjem obveščevalnih podatkov. To nekaterim ustreza. Dolgotrajen konflikt izčrpava Rusijo, Evropo še tesneje veže na ZDA in ponovno krepi pomen NATO, s tem pa tudi ameriško vodstvo v Evropi. Toda v tej veliki igri trpijo ljudje, Ukrajinci, Rusi in vsi drugi, ki jih ta konflikt zadeva. Imperijska logika je preprosta, razdeli in vladaj. NATO kot usadek v vzhodni Evropi zagotavlja razdor med Evropo in Rusijo. Strateg George Friedman iz Stratforda je dejal, da je glavni cilj ZDA preprečiti zavezništvo med Nemčijo in Rusijo, med tehnologijo in kapitalom na eni strani ter naravnimi viri na drugi. Takšna povezava bi lahko izzvala ameriško hegemonijo. In v ozadju je verjetno prav to vodilo, NATO kot orodje, ki Nemčijo ohranja vezano na ZDA, Rusijo pa izolirano. Če pogledamo Balkan, vidimo podoben vzorec.
Po 90 letih so skoraj vse nekdanje jugoslovanske republike razen Srbije in delno Bosne in Hercegovine v NATO ali kandidirajo za članstvo. Srbija je bolj odporna zaradi bombardiranja leta 1999. Bosna in Hercegovina pa je notranje razdeljena in se zato težko premakne. Toda tudi tam se stvari premikajo. NATO nastopa kot stabilizator, v ozadju pa potiska stran ruski vpliv. Kot Slovenca me skrbi, da se Evropska unija militarizira brez lastne resnične volje. Če države Evropske unije nimajo lastne varnostne arhitekture, potem popolna odvisnost od NATO pomeni odvisnost od ZDA. To Evropsko unijo vleče v konflikte, ki niso nujno njeni, kot je bil Irak leta 2003, ko se je morala polovica Evropske unije kljub nejevolji nekako pridružiti. Tudi politikom to pogosto ustreza. Znotraj NATO je lažje skriti nepriljubljene odločitve. Možni scenariji bi bili: NATO preoblikovati v vključujočo varnostno arhitekturo, naprimer nekako vključiti Rusijo, kar je bilo v 90 letih celo zamišljeno, ali pa ga razpustiti. A nič od tega se verjetno ne bo zgodilo. Prej nas čaka ostrejše soočanje z državami zunaj NATO, Rusijo, Kitajsko in drugimi. Sistem globalnega nadzora bo medtem uporabljal NATO kot brend za posredovanje miru in demokracije. Tisti, ki beremo med vrsticami, vidimo: ko rečejo demokracija, pogosto mislijo lojalnost Zahodu, ko rečejo varnost, mislijo naš red. Za navadne ljudi v NATO državah to pomeni stalni proračunski odtok za obrambo. Ogromne vsote denarja gredo v vojsko namesto v zdravstvo ali šolstvo. Pomeni tudi možnost naborništva v krizi, o katerem se že znova govori v nekaterih državah Evropske unije. In seveda pomeni tveganje, da postaneš tarča, če pride do velike vojne. Za globalno pravičnost je NATO pogosto ovira, saj deluje zunaj okvirjev, ki naj bi jih zagotavljali mednarodni sporazumi. NATO posreduje, Združeni narodi izrazijo zaskrbljenost. Toda kdo bo sankcioniral NATO? Nihče. Zato je NATO v očeh velikega dela sveta izvršna roka imperija. In to ni naključje. Na številnih protiglobalističnih protestih po svetu se pogosto slišijo anti-NATO vzkliki. Ljudje instinktivno povezujejo ta blok s hegemonijo in nasiljem. Na koncu lahko rečem, NATO je morda nekoč imel dobre namene, vsaj za nekatere, vendar se je sčasoma spremenil v problematičen del sistema, ki ga tukaj kritično razčlenjujemo. Prepoznati ga kot orodje imperija je nujno, če želimo razmišljati o drugačni arhitekturi varnosti, takšni, ki ne temelji na grožnji in vsiljevanju, temveč na sodelovanju enakovrednih. Ali bomo to dočakali, ne vem. A do takrat vsaj vemo. Ko slišimo NATO misija, lahko pogledamo pod preprogo in tam pogosto najdemo resnične motive.